Lep pozdrav. Zdravniki in zobozdravniki zaradi neuresničenih zavez vlade iz že sklenjenih sporazumov danes opozorilno stavkajo. Stavka v javnem zdravstvu se je začela ob 7. zjutraj in bo trajala do 9. zvečer. Delo v tem času pa poteka v okrnjeni obliki. Dopoldne so bili v zdravstvenih ustanovah tudi zbori stavkajočih. Stavko smo spremljali v novomeški splošni bolnišnici. Med enodnevno opozorilno stavko opravljajo zgolj storitve, katerih opustitev bi v kratkem času vodila v nepopravljivo hudo okvaro zdravja ali smrt. Le za nosečnice, otroke in starejše izvajajo tudi nenujne storitve. Delo v bolnišnici poteka moteno, tako da 10-20% na ambulantnem delu je prenaročenih. V operativi je pa tudi nekaj več odpovedanih elektivnih, vsi urgentni posegi se pa izvajajo. Seveda se bomo probali zorganizira, da bi vsi bolniki prišli kar se da hitro na vrsto. A bo vse odvisno od pogajanj. Če ta ne bodo uspešna, s 15. januarjem sledi zaostritev stavke, je dodal. Predsednik Fidesa za Dolenjsko in Belo krajino Bojan Kostič je poudaril, da skoraj da vsi njihovi zdravniki, približno 130 jih je, stavko opozarjajo tako na svojo kot na stisko bolnikov. Sami ste videli tudi, ko ni stavke, da imamo težave, da oskrbimo vse pacijente pravočasno na način, kako oni to pričakujejo. Javni zdravstveni sistem mora funkcionirati, zato smo vsi odgovorni. In vlada, in izvajalci, pa tudi pacijenti, ki morajo biti odgovorni. Njihove stavkovne zahteve so preproste in temelijo na dveh podpisanih sporazumih iz oktobra 2022 in januarja 2023, je dodal. O tem se lahko pogajajo in ta dogovor mora biti sklenjen. Sicer se bo s 15. januarjem, kot rečeno, začela stavka, ki bo trajala do preklica. Smo želeli, tako kot smo dali roko vladi, da bomo ustvarili ločeni zdravstveni plačni steber. Tega ni bilo, rok je bil najprej 1.4., da se pač ustvari steber, 36. da se da v zakonsko proceduro v državnem zboru, to se ni zgodilo. Implementacija je bila 1.1.24, to se ni zgodilo. Bolnike naj bi obvestili o stavki. Vida Tikse je vseeno opravila pregled. Na okulistični. Brez problema je bilo. Kljub stavki? Ja, vse so mi napravili, kar je bilo treba. Stavke ni občutila niti naša druga sogovornica. Jaz sem zjutraj preverila, če me bojo vzeli na pregled, so rekli, da ja, tako da v bistvu, tudi če bi mi prestavili pregled, bi bila zadovoljna, samo da bi na vrsto prišel. Tako. O upravičenosti stavke naj sodi stroka, meni. Mislim, da pa naj bi se trudili in da naj bi tudi zdravniki in vsi pač dali maksimum od sebe, ne glede na plače. Plače pa vemo, da so v naši državi zelo, zelo slabe na vseh segmentih. Kako pa je stavko v drugih zavodih? Iz zdravstvenega doma Črnomelj in Metlika so nam sporočili, da delo v njihovih ambulantah poteka po ustaljenih urnikih. Zdravniki in zobozdravniki v obeh belokranjskih zdravstvenih domovih namreč niso prijavili stavke. V novomeškem zavodu pa nam podatka o tem, ali stavkajo, zaradi prezasedenosti direktorice niso posredovali.